Danes se podajava pa v Le Marin kar s električnimi skiroji, o ene 10 km v eno smer. Greva urediti internet pa pogledati za razne zadeve, za dvigalko vprašati pa za akumulatorje pogledati. Tako da imava kar nekaj dela pa zaleče. Zdaj pa upam, da naj jo pripeljejo tja in nazaj tele skiroji, potem pridava tukaj nekam polniti. Nama kar gre, no. Čeprav ful piha kontra. Tako da so se mogli kar malo šla v počepni nekog upora. Zdaj pa smo tako gre. Upam, da naj ne bo še kje opralo. Zdaj so šla malo v Le Marin. Tukaj je ven del, kjer je malo več trnovin. Predrl sem obe gume na skirojih. Na Natalijan skiroju se pa ne da filati baterije, tako da ne vem kaj je. Izzivi. Šla sem malo pogledati za nove akumulatorje, pa malo navtične trnovine, kaj imajo, če bi kje rabila. Zaenkrat nisem nič kupovala, ampak pa sem zmerala informacije pa iščeva. Nataliji so se še strnjale Japonke, tako da so šla zdaj najprej v Kitajsko, trgovino kupiti njej še za obut. Evo, ima čist nove za 9,90 €. Seksi. Ja, pašejo z tvojim skirojem. Zdaj en skiro sva pustila kar tam v Digicelu, kjer sva uredila za telefonsko številko spet za nekaj časa. Tako da se tam moje polne. Upam, da mi ga niso ukradili. Drač pa tole je en del tle ladjedelnice, kjer ima je tudi dvigalo, kjer bo šla tudi vprašati, koliko bi naj prišlo tukaj dvig pa spust, če bova tukaj delala antifouling, rač bi pa zamenala za kitazgele. Tako. Rač je pa zdaj kar ene 15-20 minut, kar fajn daš pado, tako da je lepo namočilo. Tako da tukaj nimajo težav z vodo. Z Natalijo so šla še v optiku, okulistu, da se naročim še nekaj leč, da bom imel potem dovolj, ker vprašanje, kje bova naprej lahko kupila. Nekaj sva jih v Sloveniji sicer kupila, ampak jih nimava dovolj. Našla sva jadrnico. Aha, na prikolci. Danes niso veliko naredila kot enih kilometrov pa predrte gume, tako da kaj drugega pa ne. Razen zrihtala so si še telefon, da mava zdaj saj te nujne stvari poklicati preko interneta. Zdaj treba pa te skiroje nekje nafilati, pa moram zaflikati gume. V tem posnetku pa sem šel pomagati najinemu sosedu Žeraldu presidrati katamaran, ker jadrnica pred njim mu ne drži sidra. Katero sem šel potem tudi po snorkljati in pogledati, v čem je problem. Veriga od jadrnice je šla tukaj okoli tele boje in je vse skupaj potegnilo ven in počasi po dnu drselo z karsidrami zakopano v dno. Kot vidimo, se je dobro zateknilo v kamen in pa v rigo, zato je sem počasi ob vetru drselo proti odprtemu morju. Kasneje sem poskušal to sidro ločiti od kamna in v rige, kar me je tudi uspelo in sidro je lepo prijelo v dno. Sidro se bo sedaj samo kopalo v dno in lepo držalo jadrnice, da ne bo drselo proti odprtemu morju.
Naša reševalna akcija se je zaključila, rešili smo, prisidrili smo strica tamle s katamaranom, pa smo pa še rešila tamle tisto bojo, ki se je zahaklilo vse skupaj, tako da nam je skupnimi močmi uspelo izvleči sidro. Jaz sem ga položil zraven na dno, zdaj se bo pa itak sam ukopal, ko bo jadrnica vlekla. Tako da akcija je zaključena. To je pa naš današnji ulov. Tri takele smo ujela, oziroma štiri, tale imamo pa še hobotnico noter. Tako da, zdaj moram pa to ščistiti. Jutri bo pa kosilo večer, ali kakorkoli že bo. Ima kakšno kilco pa pol. Pa je velika. Midva danes pri sosedu pečeva ribo, tako da kosilo bo. Ulov je bil včeraj dober, a Tim je tamle na sidru. Midva pa kuhava. Nice fish. Današnje kosilo sem skuhal, jaz skuhal, čeprav imamo, smo trije. To je riž, kuhan, nič drugega in pa pečena riba, tako da upadno imel dost. Trije smo. Tole pa je naša, kaj že, hobotnica, ki je zdala se kuhat. Tako je lovka zvila. Glavno, danes imamo posla z hobotnico, včeraj smo ribe jeli, pa še nekih je ostalo, tako da za par dni smo preskrbljeni z morskimi dobrotami. Upam, da še kaj ujamem. Tako da zgleda ploha na hitro. Evo, bereva še slavni. Da so otekla vsak en krok. Kaj močjo, zdaj greva pa nazaj. Greva pa sosedu, strico na katamaran, na hobotnico, ki je danes Natalija naredila. Tako da imamo večerjo. Zdaj pa nedelja je. Bova videla, kaj bova danes počela. Mogoče bom šla na kakšno plažo malo uživati, ker je glih nedelja. Drugod sem pa pogledal zdala jadrnico od spode, ki sem imel čisto pred dobrim tednom. V bistvu zdi že kar precej spet nazaj zaraščen, no sem tokrat pa nare stran. Tako da predvidevam, da je bolj pustit, da se kar malo bolj zaraste, potem je pa z lažje dol. Tudi propeler bo treba že spet polirati, takoj zaraščen. Tale je voda. In tile organizmi tukaj na Karibih so kar problem oziroma izziv, ampak bomo rešila. Šla smo že gledati tukaj v marino, kako pride dvigalka za delati antifouling, ampak bo predrago, tako da bova šla verjetno na kakšen južni otok, kjer bova delala antifouling čez kakšen mesec, dva. Ker je nedela, so se odločila, da greva malo na plažo in bova danes preživela tale čas. Lepo vreme je, je kar nekaj ljudi za ta letni čas, ponovat jih ni toliko. Zdaj bo pa tukaj nekaj ur, za zvečer so se pa dogovorila s najinim sosedem, kaj je, Gerard. Da bomo spekli še preostanek ribe, pa nekaj mesa da ima, tako da ob sedmi smo dogovorjeno za večerjo. Zdaj bo pa nekaj časa tukaj, bo malo brala, kopala se, recimo do take reči. Thank you.
Tole je voda, ki se je nabrala od dežja. Votr me je kar dela sicer vodo, ampak je vseeno ne trošva, pa če je takole dobilo na lahek način. Ker je dost padavin, se to dost vode nabere. Tole je en zglavnik, ki je bil v enem kotu in je malo plesnil, zato bo Natalija iz krtača do konca še umila. In tale voda čisto v redu za take zadeve. Motor ima olaufan, zato ker sem že kar nekaj ur na 220, ker delam vlog, ki ga bom potem naložil. Istočasno do neropota sem zdaj pa še, ker je ponedeljek, zagnal watermaker, kak pomeni, da istočasno ropota pa urco, pa se bo malo akumulatorji napolnili in vodo bova naredila. Ja, vode malo, kar nekaj, skor polno tole. Že drugi dan je zdaj slabo vreme, skozi pada dež pa piha, tako da vode sva da zajela, sladke za pranje. Tako da vedriva, ki je veliko nimalo za počet. Zadnjič, ko sva šla v Le Marin, sem predaril gumo. Jaz sem tole razmontiral. Malo sem se močil. Mislim, nisem se močil, sem mogel sem na YouTube pogledati, da ne bi kaj odlamo. Glavno, snemeš tole dol, dviješ teh par šravkov in snemeš ven. Ni tako zakomplicirano. Imam pa rezervno gumo, tako da bom zdaj to zamenil. Včeraj sem se že lotil in sem vzel dve delce tele ven. Podobno bo kot tamle. Zdaj sem tudi zamenil, če bo ok. Zdaj sem pa doma že ene stare te tikovino, ki so stran vrkali dal malo prebrusiti na žago. Zdaj sem ven zrezal pri redu in bom lepo zamenil. Drugače pa tukaj je ta na isti način zamenjena, pa mislim, da tale. Isto potem rata barve, pobledi v roku dveh tednov, tako da bo super. Tako da zaenkrat bom tele dve zamenil. Potem pa, če bom zadovoljen, zamenil še kakšno, ne vse. Recimo tamo, ki manjka, pa eno tole moram še zamenil, to dolgo. Tako da, to je projekt za danes. Ne preveč, da ne bo previsoko. Mislim, da bude čisto v redu. Kakor je, da si vidi, kako ven porinilo, pač takit. Ampak bom mi tako potem zbrosil še, tako da ni problem. Zdaj bom pa dojutraj posel, da se tole strdi fajn. Potem pa z mašino malo pobrosil in kakor bo bo. Bolj bo sigurno, kot tam je zraven, ko ni. Danes bom uspela namontirati ženovo. Še tele škote privežem. Ne bi škote, škote. Pašnjak. Kaj bi čim krajš ga naredil. Thank you.
res držijo. Danes bova jedla pico, zdaj sva se pa še lotila malo pečice sčistiti, tako da bova malo razmontirala, da bova lepo sčistila. Sicer ne delava to prvič, ampak po dolgem času pa. O, kako se lepo viči, jaz. Odlično bo. And what now without tips? Trop de cul, tu fais trop de bruit. Oui, oui. Tu t'es arraché les antennes. Ah. Merde. Non, je sais, you can you see? One, two, three. Dans l'eau, elle se fait. Good catch, hein? Yeah. Yeah, one but without one tip. And this one? Leave it inside, it's okay.